Živjo, jaz sem Lucija iz Instagram profila 1000 ur zunaj. Bližajo se božični prazniki, zato bova danes z Zdravkom Lidlom izdelala okraske iz slanega testa. Vse sestavine zmešamo in zgnetemo v testo. Testu lahko dodamo kakao ali kurkumo v prahu in ga na ta način obarvamo. Potem ga lahko zavijemo v folijo, shranimo v hladilniku in se otroci z njim igrajo namesto s plastelinom. Za okraske je potrebno testo razvaljati na debelino 0,5 cm. Potem pa z modelčki za piškote izrežemo okraske. S svinčnikom pa naredimo luknico, skozi katero bomo potegnili vrvico. Potem pa na okraske položimo različne darove iz gozda. Iglice, semena ali pa različne dešeče začimbe, kot so klimčki, cimet ali janeževa zvezda, in vse skupaj še malo povaljamo in posušimo na zraku. Če boste nabirali iglice iglavcev, vam priporočam, da naberete iglice jelke ali bora, ne pa iglic smreke, ker bodo kmalu odpadle. Ko so suhi, jih lahko pobarvamo z vodenkami. Na koncu le še zavežemo vrvico in jih privežemo na smrečico. Vesele praznike!